Živijo, medva nadaljujeva serijo video posnetkov o tem, kako izboljšati imunski sistem. Dobro je, da imunskega sistema ne obremenjujemo s tistim, kar mu ne paše. Včasih, ki tazga pojemo, spet drugič pa se imunski sistem malo nabrne. Moj laboratorij. Midva sva Bija in Aleš in na tem kanalu veliko govoriva o hormonih, ščitnici, prehrani, pa tudi o alergijah. Če ste novi na kanalu, se zato naročite. Vsake in podobne vsebine, ki vam pomagajo pri skrbi za vaše zdravje, pa običajno objavljava ob nedeljah. To je v bistvu že četrti video o načinih za izboljšanje imunskega sistema. In dober imunski sistem je nekaj, kar si v teh časih želimo vsi. Midva sva malo preštudirala literaturo in izbrala nekaj načinov za izboljšanje. Govorila sva v bistvu že o tem, kako izboljšati spanc, pa dvakrat sva govorila o tem, kako si izboljšati D-vitamin. Najprej s hrano, potem pa s prehranskimi dodatki. In jaz, odkar sem izboljšal svoj D-vitamin, še nisem bil bolan. In upam, da tako tudi ostane. Predlagam, da skočite pogledati vse te tri videe, če jih še niste videli. Ker pa seveda delava v laboratoriju, vse stvari rada preverva tudi iz krvi. Zato že nekaj časa veva, da ima vsak izmed naju eno svojo težavo. Aleš ima tako intoleranco, no jaz srečnež imam pa alergijo na hrano. Za ta video sva si zamislila, da vam tako opiševa simptome intolerance in alergije in skupaj bomo na koncu ugotovili, da so si precej podobni, kar je pa tudi glavni razlog, da ljudje velikokrat alergije in intolerance med seboj zamenjujejo. Ugotovili bomo pa tudi to, da ne odkrijete alergijo in pa intoleranca na hrano v vašem telesu čist nič ne koristi. Prav tako pa tudi ne koristi vašemu imunskemu sistemu, ki je v teh časih še toliko bolj obremenjen. Intoleranca na hrano pomeni, da telo ni zmožno ali pa noče presnavlja določenih snovi v hrani. To je lahko dedno, stanje se lahko razvije tudi samo, lahko nam prične primankovati določenih encimov in tako naprej. Pri intolerancah je zelo pogost tudi dedni dejavnik. Recimo Aleševa intoleranca na mleko je v bistvu tudi Evelinina intoleranca na mleko. Obstaja pa tudi več vrst intoleranc. Lahko ste intolerantni oziroma preobčutljivi, če želite na neko snov, naprimer mleko kot celoto, ali pa na neko sestavino v mleku, naprimer laktozo, kazein. Jaz sem za svojo intoleranco na mleko izvedel čisto po naključju, ko sem se testiral. Simptomi intolerance običajno obsega neko napihnjenost, prebavne težave, drisko, vetrove, slabše počutje in ti simptomi se pojavijo nekaj ur, lahko pa tudi nekaj dni po zaužitem živilu. In teh nekaj dni je tisto, kar je pač problematično, zato ker za 3 dni nazaj pač ne vem več, kaj sem jedel za zajtrk. Se vi ne ješ zajtrka? Ja, res je, res jih ne. In tudi zato, ker se pripravljam na neko tekmo, ker moram pač priti v neko kategorijo pod določeno težo in imam zato še par kil za zgubiti. No, na tej pripravljalni dieti sem pa v bistvu gotovo, da jem bolj ali manj neko tako zdravo hrano na osnovi zelenjave, pa pustih beljakovin z nekaj zdravimi oblikami hidrati. In vse lepo in prav, dokler se nisem zadnjič po dolgem času malo pregrešil in pojedel 2 sirova bureka. Ok, ampak tiste ostanke, ki si domov prinesel, so bili ostanki, pa so bili dovolj za nahraniti celo familijo. Ja, in zdaj v bistvu, če pogledate tale izvid intolerance na hrano, ki ga imate na zaslonu, boste videli, da je lih burek, kljub temu, da je to hrana, ki sem imel v bistvu včasih zelo rad, kombinacija živil, ki meni ne ustreza. Burek je v bistvu osnovi narejen iz tazga pšeničnega testa, ki ima veliko glutena, vsebuje pa tudi skuto, ki vsebuje veliko laktoze in pa mlečne beljakovine. Predvsem pa velika kazeina, o čem bomo govorila malo kasneje. In po bureku se jaz še 3 dni nisem sestavil. Prav tako poburno pa se je odzval tudi moj imunski sistem. Pozor, to ni gonja proti bureku. Burek namreč meni ne naredi nič slabega. Zaradi neznanega razloga telo tako kar naenkrat postane za neko živilo intolerantno. Alešovo intoleranco na mleko ima namreč tudi naša hči. Ampak jaz pa vsem še vse posod dajem mlečne izdelke. Mi to v laboratoriju zmerimo kot prisotnost protiteles IgG4 v krvi, podobno kot izmerimo, če ste imuni na ošpice ali pa če ste preboleli borelijo, če ste cepljeni proti hepatitisu in tako naprej. No, imunski sistem nekaj v tej hrani prepozna kot alergen, kot tujek in se proti temu odzove tako, da začne tvoriti protitelesa IgG4. In več, kakor je teh protiteles, več je tudi simptomov. In več simptomov je tudi mene čakal po mojem obisku podjalnem bureku. Kako sva rekla na začetku, so simptomi intolerance na hrano največkrat v bistvu povezani s prebavo ali pa poslabšanjem le te.
No, mi pa pri pacijentih najpogosteje odkrijemo ravno intoleranco na mleko, pa na jajca, pšenico, oreščke. No, pa dajva mi zdaj razložiti, kaj v bistvu pomeni ta tvoja intoleranca na mleko. Jaz sem intoleranten na laktozo. To je v bistvu mlečni sladkor. Verjetno sem intoleranten zato, ker nimam dovolj encima laktaza. To je pa pač encim, ki je potreben za presnovo laktoze. In bolj, kolikor je mleko oziroma izdelek iz mleka svež, več laktoze ima. Na voljo je veliko mlečnih izdelkov brez laktoze, ampak niso pa na voljo mlečni izdelki brez mlečnih beljakovin. Zato imajo tudi trdi siri pa maslo so skoraj brez laktoze, medtem ko ima skuta mleko pa jogurti, imajo več laktoze. No, pri laktozni intoleranci je najpogostejši znak napihnjenost, smrdljivi vetrovi, spahovanje. Obstaja pa tudi test na laktozno intoleranco, pri čemer spijemo laktozo, potem pa merimo izdihan plin po določenem času. Za tiste z intoleranco na laktozo se dobijo tudi mlečni izdelki brez laktoze, pa mogoče lahko potem tiste uporabite za kuhanje, da ne bodo matrali. Zdaj sem intoleranta tudi na kazein. Kazein je v bistvu mlečna beljakovina, ki je prisotna v bolj svežih mlečnih izdelkih. Slište, spet sveži. Kazein ima rade bakterije, tiste, ki ga pač znajo presnoviti in bolj, kot je sir porabljen strani bakterij, manj kazeina je v njem. In človeško telo tudi sicer rabi kar dolg časa za presnovo kazeina, veliko je na primer v skuti, mocareli, svežem mleku, kjer v bistvu predstavlja kar 70% vseh beljakovin. No, kazein pa proizvajalci športne prehrane zaradi njegove počasne presnove v bistvu oglašujejo kot počasno sproščujočo se beljakovino, ampak dejte mogoče preveriti, če vam ravno ta ne povzroča težav. Jaz se spomnim, kako sem po cele noči nisem spal, ko sem si naredil pač tak shake pred spanjem, v smislu, da se bo pač kazein počas sproščal, v smislu, da mi bodo zaradi tega ponad zrasle mišice. Ja, ta sirotka meni ne povzroča nobenih težav. Če bi bil pa noter kazein, bi pa verjetno bil tam na WC-ju spet. No, povezavi s kazeinom je bilo pa narejenih tudi kar nekaj študij z degenerativnimi motnjami, kot so hiperaktivna motnja pri otrocih, pa tudi multipla skleroza. Imajo pa tudi otroci z avtizmom velike težave s kazeinom. Tretja ugotovitev v povezavi z mojo intoleranco na mleko je pa to, da nisem intoleranten na sirotko. Sirotka je v bistvu še ena mlečna beljakovina, ki nastane kot stranski produkt presnove beljakovin, potem ko nastaje sir. To je tist, ki se na vrh nabere v lončku jogurta, ki ponovadi s tranzilijem. Zdaj, sirotka oziroma whey-a je v bistvu večina teh proteinskih napitkov in ti pri meni ne povzročajo nobenih težav. Ok, če pozameva tvojo intoleranco na mleko. Če ti ješ kazein in laktozo, tvoje telo prične sproščati vnetna proti telesa in drži v telo v stanju vnetja, pripravljenosti, boja, skratka akcija. No, še ena teorija pa pravi, da lahko naše črevesje ob neupoštevanju želja imunskega sistema postane prepustno in zato velike makromolekule preidejo v kri, kjer motijo ostale procese. Pride pa tudi do slabše absorpcije hranil, v črevesju se lahko razrastejo patogene oportunistične bakterije, kar lahko privede tudi do kandidoze. A zdaj to pomeni, da noben ne sme več piti mleka? Najboljš pa pomeni, da vam je lato lahko vzdomanskih mlekarnih. Ja. Ampak zdaj, če izkazujete simptome intolerance in pa ste napihnjeni, potem vam določena hrana lahko ne ustreza. To je veselje, ker najdeš svoj najljubši jogurt. Kaj, najmanj se okolje. Lahko te simptome pač ignorirate. Ali pa poslušate svoje telo. Jaz vem, da sem se zadnje dva meseca zelo strogo držal svoje hrane, ali nekaj zaradi tekme, pa zaradi diete, ampak je bil dovolj samo en obrok, da se je moje telo odzvalo tako, kot se je. Ja, nisi li zanč prebral, da tudi malo strupa je še vedno strupa. Ja, pa strup je biti tako mehnih flaškov. Vse mogoče pa ne bo opazil, če mu podstaknem malo. No, kako je strup pa tudi v mehnih količinah nevaren, se pa še bolj pozna pri alergiji na hrano. Alergija na hrano namreč za razliko od intolerance na hrano simptome povzroči takoj. Simptomi so sicer vse obsegajoči, lahko jih najdemo tudi na prebavnih težavah, podobno kot pri intoleranci, lahko vključujejo tudi napihnjenost, slabost v želodcu, ampak simptomi se pa pojavljajo tudi drugje. Pa dobro, sem mogla jesti krompir. Običajno se pojavi na koži oziroma tam, kjer je bil v stiku z alergenom, na primer ustna sluznica. A me ne moreš ti drugič ustaviti, ko hočem ta mali krast pomfri? Na tesno sem v usta, da si sama nosiš. Ob stiku mesto pač prodeči, zato ker tja hitro pritečejo te imunski pomagači, ki jim rečemo makrofagi pa bazofilci in ti sprožijo vnetni odziv. To mesto v bistvu potem oteče, prične srbeti, vsemu skupaj pa mi rečemo koprivnica oziroma strokovno šte urtikarija. Zakaj pride do alergije? Ne ve noben. Alergijo lahko povzroča hrana ali pa neka snov v zraku.
ob stiku telo ta alergen prepozna kot strupen, kot tujek, kot nevarnost in zato se imunski sistem napolno odzove. Ko meni včasih Aleš podtakne pomfri, pa se mu ne moram opreti, ko bom jaz danes njemu podtaknila mlečne izdelke. Problem imunskega sistema pa je njegov spomin. Ko se telo enkrat sreča z alergenom, si ga zapomni za zmeri. In v bistvu na isti princip deluje tudi vsa cepiva. Ko nas cepijo, v bistvu nas obrizgajo delček neaktiviranega virusa in pa čakajo, da imunski sistem to prepozna in izdela proti telesa. Dajmo jim reči vojački. In najprej se ta imunski sistem teh stvari pač ne prepozna, zato teh vojačkov je malo, tako kakor to vojska na začetku ne pošlje celega bataljona, pa pošlje sam izvidencev. Ob ponovnem stiku pa imunski sistem ta alergen že prepozna in izdela zato več proti teles. Več vojačkov? Ja, zato je odziv ob drugem stiku toliko močnejši. No, zadnja faza in pa tudi najbolj nevarna je anafilaktični šok in zato pravimo, da so alergije lahko tudi smrtno nevarne, medtem ko vas intoleranca ne more ubiti. Ja, razen če ste zaradi tega skozi na školjki, kako sem bil jaz. No, Aleš ima intoleranca, jaz pa imam blago alergijo na hrano. Ta se pokaže deloma kot izpuščaji po koži, deloma pa tudi kot prebavne motne. Alergijo na krompir sem odkrila čist po naključju. Tu in tam me je sicer nekaj šraufal, ampak ker nisem imela večjih težav, niti večjih eksperimentiran s hrano, seveda sploh nisem pomislila na alergijo. Jaz se spomnim, da si enkrat dala kri, pa smo se testirali za intoleranco na hrano, ampak za razliko od pač mojih testov je bilo pri tebi vse negativen. Zdaj, če nekaj časa smo pa potem test tudi ponovili še z alergijo in odkrili, da imaš alergijo na krompir. Krompir. Mi sicer v laboratoriju precej bolj pogosto odkrijemo alergije na prah, pa kakšne plesni, trave, kakšne pelode, seveda pa pri otrocih prednjači mleko. Sem pa tudi jaz intoleranco na mleko. Nekatere izmed teh alergij so sezonske, se pač pojavijo, kot cvetijo določeni alergeni, recimo ambrozija, kakšna leska. No, nekatere alergije tudi izvenijo, kakšne druge pa z nami stanejo celo življenje. Pa koliko si dal ti mehčalca? No, mene spet vse srbi danes. Pravila pa nažalost sploh ni. In sploh te neodkrite, take zmerne alergije na hrano so po najnem mnenju problematične, zato ker so simptomi povezani z prebavnimi motnjami, ko pa veste, v prebavilih imamo večino imunskega sistema. Ti si šel, da nisi jedla ti tega, da? No, jaz se zato že nekaj časa izogibam krompirju, sploh pa to počnem v tem jesenskem času. A misliš v času krompirjevih počitnic? Ja, ker si pač želim takrat izboljšati imunski sistem. Zelo fajn je, če vas domači ne sabotirajo, če imate kakšne alergije ali pa intolerance. Jaz na primer imam zelo rada pire krompir, to moja mami ve. Ampak ve pa tudi, da imam alergijo na krompir, zato mi ona pire naredi iz brokolija in cvetače, pa še boljše. Pri alergijah se namreč imunski sistem pretirano ponovno ukvarja z kakšno mojo napako. Ti pa nem, da zbati to hin. Namest, da bi me ščitil pred virusom in bakterijem. A ja, pa disclaimer, preden naj spet napadete, nisva ne proti mleku, ne proti krompirju. Sam pač nama očitno ne paše in to sva gotovila s pomočjo testov. Krompir je za naju sicer zdravo živilo, vsebuje veliko vitamina C, vsebuje pa tudi veliko kakovostnih hidratov, tako da jejte krompir. Sam jaz ga pa ne bom. Kamo nam zajeda za kosil? Amo cmake? No, vidva jih bosta, jaz nekaj so krompirjevi. A ne tako, da je skuta noter? Ne alergija, ne intoleranca na hrano našemu imunskemu sistemu ne korista. Razlogov, zakaj pride do alergije in do intolerancije, je več. Nekateri imamo genetsko dispozicijo, recimo 90% Azijcev je intolerantnih na mleko. No, drugi alergijo razvijajo postopoma, pri tretjih se alergija lahko sprošti tudi zaradi kakšnega izrednega dogodka, kot je recimo smrt ali kakšna huda bolezen. No, prav tako pa imamo otroci alergikov kar 70% verjetnosti, da bomo tudi sami alergiki, tako da hvala mami. No, intoleranca pa se razvije postopoma. Pa dobro, ne mu bo, nisem dala mlečnih izdelkov v gobovo juho. In kar je bilo še včeraj, dobro za vas, je mogoče danes vaš najhujši sovražnik. Tako da, če se po določeni hrani ne počute dobro in vam izločitev te hrane pač ne bo povzročal pretiranih težav, potem je izločite za 7 dni. Tok čas običajno traja, da gre alergen ven z telesa in če izginejo simptomi, potem veste, kje ste. A ja, a to zdaj pomeni, da jaz tam smel nikoli več iz bureka? Ali pa da jaz ne bom smela hčeri krast pomfrija? Odvisno. Na to vprašanje vam pač ne znamo odgovoriti. Veva pa, da v trenutni situaciji, ki pa želimo imunskemu sistemu čim bolj pomagati,
tem, da ga ne obremenjujemo po nepotrebnem, bo to zelo pomagalo in nas bo morda tako bolj zaščitil. Za dober imunski sistem je tako dobro, da vam poslušate, kaj vam pravi vaš trebuh. Vse veste, kar je za nekoga hrana, je lahko za drugega strup. S tem tudi zaključujejo video in se vračajo nazaj v laboratorij. Obljubila sem sicer, da bova v naslednjem videu govorila o hormonih, tako da v naslednjem bova pa res. Stisnite nama like, če ste zvedeli kaj novega, naročite se na kanal, če se še niste in pa seveda kot vedno. Še naprej skrbite za svoje zdravje. Čau! Da sem jaz kuhal, kako ste videli, da sem jaz kuhal. Kako dobiš res na drobno nasekljan petršilj? Tako da prosiš otroka, da ga sekla, ti pa ta čas 16 različnih kadrov poskušiš posneti.